Prenovljeni domači zaslon je še lažji in preglednejši, tako da boste lahko kar najhitreje brskali po vseh vsebinah, ki so vam na voljo. Na vrhu zaslona najdete izpostavljene top vsebine. TV Uživo vam prikazuje vsebino, ki se trenutno predvaja na zadnjem ogledanem programu. S pomikom v desno pa lahko izbirate med različnimi vsebinami, igrami ali najdete priporočila zase. Na daljincu s pritiskom gumba navzdol lahko sedaj na domačem zaslonu najdete najbolj gledane oddaje, vse kategorije vsebin, priporočila in še več. S kratkim pritiskom na gumb Hišica odprete prenovljen stranski meni, kjer med programi najdete svoje priljubljene. Hkrati pa preverite, kaj je trenutno na sporedu, kaj je že bilo ali še prihaja in katere vsebine si lahko izposodite v videotekah. Dostopate pa lahko tudi do knjižnice in aplikacij ali pa zgolj nastavite Neo po svoje. Ko preizkusiš, preprosto veš. Telekom Slovenije. Vedno na boljše.